po mojem bojdu takrat, da to vse počisti, veš. Ne rabi počiščeno, veš? Ja, veš, da morajo, da vači jih logarka zume. Ej, jaz je tukaj desno. Ej, mami. Zunaj strmiva je šlo, pa sem snimaš. Strmi. Se lahko zastavi sliko. Kako pa te žice videla, baba? Ej, snimam. Pazi. To je bilo, tako je bilo tole skrsuto, vem, da smo tako ne bi nič pomali nič, ne? Zdaj se tako sto zdaj. Zdaj vidi vsak tak prehod.